Kaj je, maestro? Živijo, dober dan. Dober dan. V kombinaciji z iztegnenim tkačevim. Ej, še se skok. Dobro, dobro Soareš, dobro Soareš. Tudi Soareš je izvrstno opravil, s tem tudi v brazilski reprezentanci so navdušeni na tem. In še en tekmovalec, ki so ga olimpijske igre tako počgale, da je seveda, da iztiska iz sebe največ, kar lahko. Vlej Vrnjajev, 14-400 in Vrnjajev je trenutno prevzel vodstvo zelo za vsega skupaj s 300-tinke, pa vendarle je prehitel oko. Na tretjem mestu trenutno je Kristofer Mesaroš, omenil sem Mesaroša na bradlji, dobil je oceno 14-300, to je tudi dobra ocena. Vlej je sedaj v portretu oka 13-666. Na krogih pa bomo sedaj spremljali Bo Henga Džanga. Kaj lahko še opravi Kitajec? Nekaj prvin moči, to je zelo težko zahtevno, tudi visoko ocenjeno. Spet prvina Jonasson. Levo bi bilo malo ven, a? Pravim, gremo do potoka, malo pogledat ven, gleda. Tako se do potoka. Pa nimo časa, in če je del drug. Se bolj počutiš? Se bolj počutiš? Po kvalifikacijah je Čan dobil, je opravil svojo na krogih z izhodiščno oceno 6-0. To je ta sestava. Povej mi, če se ti bolj počutiš. Dobro, drobna napaka, tole pri seskoku, tudi med sestavo je bilo nekaj drobnih napak. Ampak seveda zdaj se mora nekako prenašati ta pritisk. Diego Soares 13.733. Na četrtem mestu je trenutno. Res, da so šele dobro začelo na drugi, so šele tri tekmovalce napravili. Gremo malo do težko vode, ti gleda. Ne morem zdaj. Ne se bo svet. Spremljal, ko je opravil Bohen Čank. Svet gremol je. Ilija Koutun izjemno dobro na preskoku 14.266 in se je trenutno povzpel na tretje mesto. Je pa res, da tisti najboljši tekmovalci, se pravi Jarman in Zhao, še prihajata na krogih. Na zgore že se popeljal trenutno. Bo Heng Zhang je dobil oceno 14.600, kar je odlično. Očitno bomo spremljali Milada Karimija, Kazahstanca, na bradlji. Milad Karim je bil v kvalifikacijah na 18. mestu. Kar zahtevno sestavo, v kvalifikacijah je padel. Njegova ocena težavnosti na bradlji kar 6-2. Seveda zdaj brez napake, se pravi brez padca lahko. Se nadeja visoke ocene. Tudi prvino Diamidov, dobro, nič ne kaže, če
čustev, utrujenje, Milan Kalivi. Milan Kalivi, torej, je opravil tudi s svojim tretjim orodjem. Torej, Kazahstanec. Gremo še enkrat v ponovljenih posnetkih. Zelo je stiskal zobe, kot vidite, je težko je. Seveda, to so izjemno težke sestave, ki jih morajo opraviti. In to čim težje na vseh šestih orodjih. Karimi je star že 25 let. Njegov oče je Iranec, mama pa Rusinja. Pogosto sliši, da je na nek način priseljenec oziroma da mu želijo dodati status naturaliziranega športnika, ampak on je rojen v Kazahstanu, tako da je rojen Kazahstanec, njegova starša sta se za stalno, preden se je on rodil, preselila v Kazahstan, v Almati. In Karimi niti ne razmišlja, da bi imel kakšno drugo državljanstvo, kot pa samo kazahstansko. 14:06:60. In trenutno na 9. mesto Milad Karimi zaradi težav seveda na krogih, oziroma bolje rečeno ne težav, ampak toliko enostavnejšo sestavo. Shinosuke Oka je tudi zahteval pregled njegove sestave na krogih. Pritožba zaradi preniske ocene, kot kaže. Zdaj pa bomo prav na krogih spremljali Britanca Jakea Jarmana. Jarman je seveda v boju za olimpijsko odličje. Tako je naložen prijem. Če jaz opazim, opazijo tudi sodniki. In njegov obraz kaže na to, da mu je težko že od vsega začetka. Kar precej guga se je prikradlo Jakeu Jarmanu. Vendar le ustavil kroge in še se skok, ki ni bil slab. Tako da Jake Jarman kar dobro je opravil. Nekako taka mnogobojska sestava je to. Ampak ja, pomembno je, da čim bolje opraviš in da ne padeš z orodja, to je njegova glavna viza. Oziroma deviza, se pravičujem. Lepi posnetki čisto od blizu, ko se lepo vidi vsako mišico, ki je napeta. Jarmana nastopa za Veliko Britanijo tudi Joe Fraser, ki je na krogi dobil oceno 14:00. Zdaj Jarman pa ocena 12:800, pomeni, da je res tisto, kar sem razlagal malo prej, taka bolj mnogobojska sestava. Ja, vprašanje, kaj se daj to pomeni. Kam se je uvrstil v tem trenutku Jake Jarman, glede na to, da je bil po prvi skupini na prvem mestu. Jake Jarman je trenutno na 9. mestu, vodi pa Oka. Za pol točke so mu popravili oceno Shinosuke Oki. Medtem se je tista revizija, ki je bila napovedana, zgodila in Shinosuke Oka je dobil kar pol točke više oceno. Na koncu so mu izračunali 13:866, kar pomeni, da je za 30-tinke prevzel vodstvo v seštevku. Zdaj je Oka torej prvi, Vrnjajev drugi, Koutun tretji in pa Džank na 4. mestu. Na krogih nastopa Ruo Teng Čao. Thank you.
Žal nima najtežje sestave tule na krogih, ampak tudi on je dobro izpeljal, tako da bo še naprej visoko uvrščen. Prislužil si je čestitke tudi Oke in Hashimoto. Zhao je bil zadnji tekmovalec na krogih, ki je moral opraviti s svojim nastopom v tej tretji menjavi. Še nekaj ponovljenih posnetkov. Ponovno Oka, mislim, da bomo sedaj dobili tisto potrditev, da je zaključena revizija, tako je. Popravili so mu oceno, to sem vam že povedal, se pravi, pol točke so mu dodali, kar pomeni, da je kar precej. Običajno se to zgodi, ne za izvedbo, ampak za težavnost, sodniki še enkrat pogledajo, kam, kaj je opravil, kaj je izpeljal in se potem odločijo za težjo sestavo oziroma za popravo ocene. Zdaj pa bomo še enkrat spremljali Felixa Dolčija. Očitno zaradi tistih težav z opremo so mu dovolili še enkrat opraviti celotno sestavo. In zdaj bomo stisnili pesti torej za simpatičnega Kanačana, da bi tisti palec spustil preveč posledic. Seveda paci so sestavni del tudi trenažnega procesa pri telovacih. Škoda. Ta napaka je bila prehuda, morave zaustaviti sestavo, zdaj le bo sicer te spuste izpeljal. Kasina, že prej povedano, zdaj sledi Kolman, Martin Kovač, tako je. Ampak prav pri Lojzetu Kolmanu se je bilo srečilo in napadalo še enkrat. Žalost, Felix Dolči je bil po tistem, ko ga je oprema pustila na cedilu, toliko šokiran. Da, enostavno, verjetno tudi težko ponovno vzpostaviti zaupanje z opremo. Kljub temu je požel simpatije številnih gledalcev v Versiju. In nadaljeval bo s to sestavo. Vidimo, kje bo nadaljeval, kje bo ostal ali bo. Tkačev, stegnil tkačev, bil to pa še tkačev. Zdaj nekje se mu je strgal Vašček in se skokil, ki pa je bil tokrat brezhiben. In če ne drugega je osvojil umetniški vtis. Odlično in mislim, da marsikdo v dvorani sočustvuje z njim, škoda, da je Felix Dolči imel težave ob svojim res. Imel je izjemno priložnost. Imel je tudi čutil, ampak na žalost, ja, to je sestavni del športa. Verjetno ste videli, da je tudi malo tisti jermenček je nekoliko krval. To pomeni, ja, da je ob tistem padcu gotovo tudi koža nastradala. Ru Teng Zhao je na tretjem mestu z skupno oceno 42.399 in na tak način imamo tudi vrstni red po tretji menjavi. Vodi Shinosuke Oka z 42.932, potem je na drugem mestu visoko Oleg Vrnjajev 42.766, manj kot 20 zaostaja za Japoncem. Na tretjem mestu Zhao, na četrtem mestu Koutun. Ampak Koutu zaostaja samo za dobro desetinko za tretji mesto. In potem je že na petem mestu Goheng Zhang, ki za trenutno tretjim mestom zaostaja za 20, malo več kot 20. Na šestem mestu potem Madžar Mesaroš, sedmi je Fraser in na osmem mestu Soares. Felix Dolči pa 24. mestu. Še na njegovo oceno, kakšno oceno bo dobil Kanačan. Felix Dolči, to vas bo tudi
malo vam bo pogrelo srce, je v članski konkurenci na svetovnem zemljevidu debitiral pri nas v Kopru leta 2021. Leta 2023, tukaj je Dolči v portretu in sicer prvak, panameriški prvak v novo boju Dolči, prvi kanača po letu 1963. Ja, s temi paci je potem potrebno, zato ta nekaj časa traja, kajti zdaj bodo sodniki vse še enkrat pretresli, pregledali prvine, in ocenili težavnost, zdaj pa na koncu vendarle smo dobili oceno 11.733. Tako da Felix Dolči, ja, na koncu ne bo 24. oziroma po treh menjavah je na 23. mestu. Pri vrhu se ni nič spremenilo seveda, pa bomo počasi že dobili obrise. Po naslednjem porodju bomo že dobili malo več pogleda v to, kaj in kako. Seveda Oka, Vrnjajev in Džao, Koutun, Džang, Mesaroš, to so tekmovalci. Prav Kristoferja Mesaroša bomo še enkrat videli v posnetku na Bradli. To je tekmovalec, na katerega sem opozarjal, specialist je Mađar na Bradli in njegova sestava je bila vredna 14.300. Kaj črna manjka? Pa je čim drge? Kaj je črna manjka, pa čim drge? Jaz sem na tene. Mečna sestava. Vsi ti ponovili, ne? Tole s prehodom na eno lestvino. Tako. Moraš pa najdrat nekaj v mesto, ne? Je bilo nekaj težav, pokrčil je roke. Da, v mesto. Kakšno mesto? Čigavo mesto? Zagoreno. Njegova težavnost je res izjemna, ocena težavnosti 6.4. Čemo malo vaje delo? S temi drobnimi napakami je kar izgubil kakšne pol točke vsega skupaj, tako da če prištiremo potem njegovi oceni, vsega še pol točke, ja, pa še tako dolg korak, če prištejemo pol točke ali še kaj več, tako da se zelo približa 15-ici in pa še preskok Ilije Koutuna. Tudi Koutun je visoko uvrščen. Težavnost niti ni bila tako visoka, 5-2, vidite tudi na semaforju. Dolg korak za desetinko od pitka, ocena 14.266 za Ilijo Koutuna in tako je objem svoji trenerki Irini Gorbačevi. Tudi Koutuna in Gorbačevo smo kar dobro spoznali letos na svetovnem pokalu. Tudi Ilija spregovoril za našo televizijo v dnevno informativnih oddajah. Malo povedal, namreč izvrstno govori hrvaško, glede na to, da v zadnjih letih živi v Osniku in se lahko pogovarjamo. Je zelo sicer zelo priljuden, že zelo prijeten človek je Ilija Koutun, kljub temu, da mogoče tako izgleda malo zastrašujoče, ampak moram povedati, da telovaci so izjemno prijetni ljudje. Če bomo vedno, kaj bomo kar pogleda, kar se bomo pogledalo. In to znajo tudi gledalci, ki napolnijo dvorano vole v Brsiju pa sploh tudi ceniti. Številko odločajo v našem premniku. Spomnili, če ste spremljali moško ekipno preizkušnjo, so se Japonci tem krdo predstavljali od publike vole v Brsiju. Zadovoljni, da so jih podprli. In ko govorim o Iliju, ko sem govoril o Iliju Koutunu, se moramo spomniti tudi nedavnega evropskega prvenstva. Recimo evropskega prvaka v mnogo boju z Riminija 2024, Marjoša Georgijeva, recimo kaj je pa tole? Kaj je tole? Od koga je pa tule, oče? Kaj je tu? Te boli tukaj? A?
Kdo je tu naredil tukaj? Kdo je tu naredil te stvari? Tu nisem imel zadnjič, ko sem bil jaz tukaj. Čakaj. Čak malo, čak. Da vidim jaz tu. Tore te pa eden grdo tlele stisno. A? Tore pa ni v redu. Kdo je pa bil tukaj? Kaj je to tukaj? Še letos nastopa v Bobru na svetovnem pokalu. Kaj je to tukaj? Zdaj, ko se bodo začeli ti spusti. Od koga je to? Bila prvina Kovač, pa Kolman. Kaj se je zgodilo? Da bi tukaj potekli na vesku? In drug? Kaj je še nekakšen na vesku? Idaj. Vprašam, če si imel kaj. Nisem imel nič? Nič. Dobro, vse bo odvisno od seskoha. Upajmo, da bo dobro uspel. Ja, dobro, dobro, dobro. Mesaroš je odlično opravil tudi drog. Zdaj je tist čas. To pomeni, da bo vsaj zadržal. Veliko ljudi se mu čaka. Še poživo njegovo. Tekmovanje za Mnemara tudi olimpijsko odličje. Zdaj vam povedal en zanimiv podatek. Res? Zadnji mađar s kolajno na olimpijskih igrah je bil na zadnje leta 1932 in sicer Ištvan Pele, ki je bil zlat na parterju in konju in srebrn v mnogoboju in bradi. Torej, mađari čakajo že skoraj 100 let na naslednjega olimpijskega medalista v gimnastiki seveda. Pa je bil preskokši v Soke Javoke. Težavnost 5-5, dobra izvedba. Vemo še enkrat. Tega pa plavo je. Ja, pa tu je lepo tudi te plavo. Tudi prvo, da se te plavo. Kaj je tu? Sicer se je tu. Salto stremi obrati. Boš kaj povedal, ne? Pa da je vedel. Pa potem sicer počep, ampak pri lepju je, kako vidi, da bo tudi izvrstna cena za izvedbo. Ne vem. Zadovoljen je tudi Taiki Hashimoto. Ob uspešnem nastopu Shinosuke Ohke. Tudi sam zadovoljen. Kakšna bo cena za Japonca, ki jo zdaj le nestrpno čakamo. Tudi danes 14.300. 14.300. Cena izvedbe 900. Zdaj pa bomo videli po Henga Changa. Ne, sem videl, da sem poizvedel previsoko. Kaj še lahko nadoknadi, glede na to, kot že nekajkrat povedano, z veliko napako na parterju. Kje?
Kako se počutiš, ko mi odrasemo, počutiš, ko mi odrasemo? Kvalifikacija je imel preskok s težavnostjo 5-6 tudi tokrat in ta izvedba je bila dobra. Še v ponovljenem posnetku, kaj je opravil. Tudi to je bil iztegnjeni salto s tremi obrati. Kristofer Mesaroš za sestavo na drogu 13.666, kar pomeni, da je recimo v tem trenutku zaostaja za točko in pol za oko. Tule pa Oleg Vrnjajev. Vrnjajev v boju za olimpijske odličje. Zdaj le bo pokazal svojo sestavo na bradli in ta sestava je izjemno zahtevna, kot boste videli. Gre za odličnega specialista tudi na bradli. Je bila čista, malo mu je zmanjkalo oči. Ampak dobro nadaljevanje, zbral se je, super, je bilo dobro. Ta prvina je bila zelo čista in dobro izpeljana. To je mogoče malo prekratka drža, še enkrat kaj težav. In se skok, dobro. Ole Krnjajo je tudi svoje četrto orodje izpeljal zelo dobro in še naprej bo v boju za olimpijsko odličje. Bo Heng Zhang je dobil oceno 14.500, kar pomeni, da zaostaja za 0.6 za oko. Precej se je zmanjšala ta razlika. Počasi se približuje naslednji slovenski nastop na lokostrelstvu, bo torej na sporedu, ampak čez nekaj časa še, gotovo imamo čas še pogledati, kako bo s preskokom opravil Joe Fraser. Daleč, zelo daleč je skočil, kakšne 4 metre je doskočil za mizo. Tudi to je bil skok z izhodiščno oceno težavnosti 5-2. Zdaj le bomo lažje ocenili v ponovljenem posnetku. Čisto počasno to. Stegnjeni salto s tremi obrati ponovno. To je malo. To je. Stop malo. In dobro je opravila. Dobro je opravil tudi na črto, oziroma moški imajo v koridorju. Še z tega zornega kota. Pred tem pa smo že dobili oceno tudi za Olega Vrnjajeva. In sicer za svojo sestavo na bradli je dobil oceno 15.000. Torej Vrnjajev je odlično opravil. Kot smo se tudi sami prepričali. Oleg Vrnjajev ima torej skupaj zbir 57.766, kar pomeni, da je za pol točke prehitel sedaj oko. Tudi Joe Fraser odlično, 14.333. In zdaj le imamo res izjemno zanimivo situacijo, kajti Vrnjajev vodi pred Oko in Džangom, vsi trije so v točki in desetinki, potem pa Joe Fraser samo 30 zaostaja, Mesaroš je trenutno na 5. mestu, zaostaja recimo za trenutno 3. mestom za točko in 20, skratka izjemno napeto nadaljevanje. Medtem sem dobil tudi obvestilo, da še se ne bomo preselili na lokostrelstvo, ko bo naš tekmovalec pripravljen za nastop, bomo zelo takoj šli z gimnastike.
Pa da, Petra je okno ničke za mene. Klopa je bil odličen nastop. Klopa je bil odličen nastop Jake'a Jarmana, ki ponovno vlaga kandidaturo za najboljša mesta. Težka, težka vrvina oziroma težek preskok je bil to z izhodiščno oceno 6-0. Poglejmo še enkrat. Jake Jarman je izjemen telovadec, res brez pripombe. Ti pa s tem čepci moš pač veliko dobre živci. Odlično je opravil Jake Jarman. Super, še z tega zornega kota in tule slikica po slikico. Lahko zelo dobro vidite držo njegovih. In dobili smo že oceno za Jake'a Jarmana, izjemno visoko, 15.166. In Jake Jarman se je sedaj prerinil na trenutno tretje mesto. Njegova ocena 56.932, to pomeni, da točno 3 desetinke zaostaja za oko. Uložili pa so ponovno pritožbo z oceno Kristoferja Mesaroša, ki so bojo tudi popravili. Kristofer Mesaroš je na trenutno šestem mestu, ampak zdaj se pripravljata na preskoku še dva zelo dobra telovadca. Prvi je Ruo Teng Zhao. O, izredno dobra izvedba. Izgledalo je preprosto, ampak to je bil spet skok z izhodišča oceno 5-6. Lahkotno je opravil. In tudi Ruo Teng Zhao se bo vmešal v ta boj za kolajne. Bolj kot se približujemo koncu tega mnogo boja, bolj napeto postaja. Ko bomo čakali na oceno za Kitajca Zhao, se bomo preselili na pratjo, kjer bo Ilja Kovtun pokazal svojo moč. Tudi on ima izjemno težko sestavo na bradlji, kar smo lahko videli tudi v Kopru. Njegova izhodiščna ocena težavnosti kar 6-7. Vsakič si vzame v tej stoji ogromno časa, pa začenja z diamidovim. Ne morem. In še se skoki izjemno dobro. Tudi Ilja Kovtun ne popušča. Tudi Ilja Kovtun ne popušča. Problemi se javljajo. In izjemno razburljivo tekmovanje. Kakšna je ocena za... Srbi. Ča, tule je 14.833, tudi on z izjemno visoko oceno in Ruo Teng Zhao se je zdaj le izenačil z oko na lestvici. Zdaj le pa čakamo še na Daigija Hashimota. Tudi Hashimoto bo tule zabelil konkurenco. On se potrudko popi z mano, tudi on. Tudi on s preskokom z težavnostjo 5-6, tako je napovedano. Vso. Visokec smo. Izvrstno. Tudi Hashimoto odlično. Ob navdušenju številnih gledalcev v Persiju. Kakšno gimnastiko spremljamo, spoštovane gledalke in gledalci. Pravzaprav konkurenca res izjemna. Tule se šele vidi, kako res so natrenirani in natempirani tekmovalci, da so v tem trenutku res najboljši
To je fantastično. Ilija Koutun, kakšna je njegova ocena? Nimamo jo še, on tudi ne. Ampak očitno sproščen, zadovoljen. Ilija Koutun, kakšna ocena? 15-400. Izjemno. In Ilija Koutun se je na desetinko točke približal svojemu reprezentančnemu kolegu Vrnjajevu in za 40 prehitel Čaa. Hekabo šel še Hashimoto. Četrta menjava je res izjemna. Štirje tekmovalci v pol točke. Prvi štirje tekmovalci so v pol točke. Medtem bomo spremljali nastop Američana Frederika Richarda na bradli. Ocene za Hashimota še nimamo. Ja, pozna se, da Američan Fred Richard še nima dovolj izkušen, pogosto napravi kakšno napako pri 20 letih. Študent poslovnih študij na slovitvi Univerzi Michigan v Minnesoti. Oziroma ne, se prečujem v Michiganu, seveda Univerza v Michiganu. Medtem čakam na oceno za Daikija Hashimota. Fred Richard je se skočil, tudi on seveda zadovoljen, ne bo dosegal ocene Ilije Koutuna. Ampak zdaj mislim, da bomo kar hitro videli tudi oceno za Hashimota. Ocena za Daikija Hashimota 14.766. Hashimoto je trenutno vrščen na 9. mesto. Zaostaja za 3. mestom za točko in za približno točko in pol. Vrnjajo pa sedaj vodi pred Koutunom in Xiaom. Na 3. mestu sta Ruo Teng Zhao in Sino Shuke Oka. Kaj pa dobro. Na pa še nekaj ponovljeni. Ne morem. Richard je bil v kvalifikaciji površčen na 10. mesto. Ampak kvalifikacije so nekaj, tem pa tekma, finale, čisto nekaj drugega. Cena za Freda Richarda 14.133, kar pomeni, da se je trenutno vrstil na 18. mesto. Do konca 4. menjave pa ni več dosti, namreč čakamo samo še na nastop Carlosa Jula na bradli in ga bomo tudi dočakali. Jula smo danes že videli enkrat. Hvala. To je ta prava. Julo pa ima kar težko sestavo na bradli. Gre za nizkotnostnega, izjemno močnega tekmovalca. To je zdravljeno, pa boljš. Začetek dober, tudi drže so dovolj dolge. Če boš to pil, boš še zdrav ratel, boš še ribel bil, če boš to lepo pil. To je ta prav, to je to. Zelo dobro, Julo. Dobro nadaljevanje. To je ta prav, to je ta prav, super. Tu je dobro za črevese, da gre, zato je to črevese, da potrebuje. Večinoma se tekovalci zelo zapisljivi. Črevese potrebuje v pitnih, če ne propadamo. Da, ne samo te se zelo redke, tudi to je bilo dobro in to bo lepa ocena za Carlosa Jula.
Pozna se to da je treniral na japonskem, oziroma da trenira na japonskem, da samo da bi se bolj počutil v gimnastiki. In to se seveda pozna kot tekmovalec, če podredi enemu cilju, potem, če je dovolj nadarjen in dovolj ustrajen, potem seveda se to pozna. Moramo pa še enkrat ugotoviti, seveda v finale je mnogo boja, na olimpijskih igrah pridejo samo najboljši, tako da tole ni nihče slučajno, da ne boste mislili. Tudi recimo Frank Rijken, ki je izuzemec, ki je bolj kot ne težko računal, za kakšni više uvrstitev, pa je prišel v finale mnogo boja, to je izjemen, izjemen dosežek. Franka Rijkena danes še nismo sicer videli, je pa nekaj zanimivih zgodb, tako da če ga bomo uspeli ujeti še na teh preostalih dveh orodjih, potem bom tudi povedal, bi še zanimljivost, ko je Franka Rijkena, nizozemskega tekmovalca, Carlo Silva pa se stopil takole. Ni slab čaj, tukaj, ne? Kar sem dobil obvestilo, da vsi tisti, ki čakate na lokostrelstvo, dvoboji so predstavljeni, tako da ostali vrsi, tole pa Oleg Vrnjajev. Še to, še enkrat vsi tisti, ki čakate na lokostrelstvo, seveda takoj, ko se bo tam začelo dogajati, se bomo preselili na strelsko polje, tako da naj vas to ne skrbi, vse imamo pod nadzorem, zdaj pa smo vrnjali pred najboljših treh. Oleg Vrnjajev vodi za desetinko pred Ilijo Koptunom. Na tretje mesto sta Ruote Ijao in pa Sinosuke, Shinosuke Oka. Japonska na tretjem mestu zaostajata za pol točke. Potem na petem mestu je Jake Jarman, ki zaostaja za 30 za tretjem mestom. Bo Heng Chang pa je izbral 55-666, se pravi 55 točke, 666. Tisočink, skratka, nič še ni odločenega, hitro se lahko kaj spremeni, lepo smo se pogledali, nažalost padec Jesse Jambura, ki je na drogu požel simpatije, Avstralec, tudi Avstralec, Jesse Moore ima izjemno zanimivo zgodbo. Dvajsetletni iz Kampere je v članski konkurenci debutiral pred 3 leti in potem po velikih težavah in operaciji rame 2 leti pauziral in potem, ko je prišel nazaj, osvojil najprej avstralsko prvenstvo in potem še prvenstvo Oceanije v mnogo boju in si na ta način priboril nastop na olimpijskih igrah in pogledajte, sedaj le ga spremljamo na olimpijskih igrah, Jesse Moore. Kaj malega sicer manjka tej sestavi, seveda videli smo za zdaj 2 spusta in še za skok, ki pa je bil dober, tako da Jesse Moore na koncu z oceno 12.366, ampak kot rečeno, tole nihče ni slučajno. Čakamo na peto menjavo. Izjemno napeto je, tule je trenutni vrstni red, ki ga poznate in vse nekakšne razlike. Skratka, po 2 tretinah ni še nič odločenega. Kar 4 tekmovalci so v, oziroma ja, 4 tekmovalci so v pol točke. Zdaj še ostali, mogoče Hashimoto še največji dolžnik, glede na to, da gre za branilca olimpijskega naslova. Felix Dolči pa tekmovalcu na drogu in ponovljeni sestavi na 18. mestu trenutno. Tole je torej predstavitev, kako bodo razporejeni tekmovalci. Ta prva skupina bo sedaj na bradli. Potem druga skupina s vodilnima Vrnjajevim in Koltunom na drogu. Torej, pretričan sem, da bomo tako Vrnjajeva kot tudi Koltuna gledali na drogu. Potem sledi naslednja, tretja skupina na parterju. To
tukaj bo ponovno blestel Mesaroš, tudi Karimi, Juda, in pa ponovno se vključuje Kon, ki je sedaj malo počil, tako da neizprosen, kot je bil na začetku. Seveda, pri moških, ko je šest orodij, dve orodij, vse čas počivata, tako da tekmovalci vseh 24 po 6 nastopajo na posameznih orodjih. Pri dekletih je nekoliko drugače, ker seveda so samo 4 orodja in tudi 4 menjave, pri moških je 6 menjav, tako da jutri, ko bo na sporedu ženski mnogo bolj, se bodo dekleta menjala na teh 4 orodjih in bo na nek način malo hitreje vse skupaj potekalo, čeprav moram pohvaliti organizatorje tule v Parizu, izjemno se držijo časovnice in z izjemo mogoče določanje ocen, kjer pa pri dekletih malo dlje traje, sodnice imajo malo drugačen način kot pri moških. Mogoče malce, tam se malce potegne, tule pa zelo tekoče poteka, kar je zelo pomembno, predvsem tudi za gledalce. Mogoče še niti ne toliko v dvorani, tule imajo možnost, tudi tule v Parizu res je praktično na vsakem koraku je restauracija, ne bom rekel restauracija, no stojnica, kjer se lahko kupijo pa malo pijače, tako da tule v dvorani je ni tako težko čakati, verjetno pa pred malimi zasloni, pa vendarle bi radi videli veliko dogajanja, zdaj smo videli portrete nekaterih zvezdnikov, ki jih spremljamo. Rotenk Džao je bil zadnji v portretu, takole pa pripravljajo drog. Kot prvi se bo na drogu pokazal Oleg Vrnjajev. In režiser že namiguje, da bo Vrnjajeva spremljal. Medtem se je namreč že začelo tekmovanje na parterju, kjer nastopa Paul Juda. Juda je na 18. mestu. Boljši od dveh Američanov, Paul Juda. Pa smo pripravljeni tudi mi vsi skupaj za nastop Olega Vrnjajeva. V kvalifikacijah je imel izhodišče ocene tezavnosti 4.9. Dvomim, da bo tako enostavna sestava za finale mnogo boja, mora Vrnjajev še kaj dodati. No in tule je sedaj vodilni po 4 menjavah. Ukrajinec, izkušeni tekmovalec, iztegnjeni tkačev, pa verjetno kombinacija s tkačevom, seveda to je ustaljena kombinacija, ki jo pogosto vidimo. Naj bo še pripravil po prijem z desno roko. Koliko je izgubil, to je bila napaka, to je bila huda napaka sedaj Olega Vrnjajeva. Slabo je prijel in je moral priprijemati ogromno, je izgubil hitrosti in še se skok. Nasmiha se, vesel je, da se je obdržal na orodju, seveda. Jutro se vidimo. Na srce. Ajde, jutro se vidimo. Ta drog je njegovo najšipkejše orodje. V kvalifikacijah je začel na tem orodju. Kaj se je potem tule dogajalo? Tule je bilo še vse v redu. Potem pa tule. Pa tukaj le. Je imel ogrom težav, na zapestje je padel, sama sreča, da se je uspel zadržati na drogu, ampak pobralo mu je predvsem ogromno energije, hitrosti in na koncu še se skok za Vrnjajeva, ki je kljub tem težavam kar videti kar zadovoljen.
Odbija. Čekamo na sino za Olega Vernjajeva, ki je seveda zadovoljen. Vsakič znova tudi kaže na ukrajinski grb. 12.700. V kvalifikacijah je dobil desetinko višjo oceno. Vernjajev je takrat v kvalifikacijah uvrščen na sedmo mesto. Kaj sedaj to pomeni, bomo videli v nadaljevanju. Zdaj se bomo preselili na bradlo, kjer nastopa Bo Heng Chan. Zmagovalec kvalifikacij, ki se počasi vrača. Ampak seveda možnosti za napake je zelo, zelo malo. Tako rekoč nič. Začel je izvrstno. Zanesljivo. Ale stoja ni bila čisto. Ni bila čista. Ampak nadaljevanje dobro. To je bilo odlično. Veliko bo odvisnega od skoka. Včasih se približuje zaključek njegove vaje in se skok odličen. Se skok odličen. Tako da je zdaj se tudi Zhang se je sedaj vključil ponovno, sem kar prepričan, da bo to se kar spet vključil v boj za odličje, kar bi bilo res lepa zgodba. No, je pa res, da je, kot sem že povedal, v kvalifikacijah za dve točki ugnal celotno konkurenco, tako da nekaj manevrskega prostora je imel. To je ta prava stvar, to je ta prava. Po tem tako rečemo, seveda. Precej, tale stona ni bila dobra. Nekaj odbitko gotovo bo. Tole ga je precej zabolelo, ker je bil malo iz centra. Ampak kako se tako si želi. Zdravila zornega kota izgleda tudi dobro. Tole pa vidi njegov trener svojega tekmovalca in reakcija, ki je povsem jasna. Zadovoljni so v kitajskem taboru, da je njihov najboljši tekmovalec v mnogoboju dobro opravil tudi z bradljo. To je predzadnje orodje. Tole. 15.300. 15.300 za to in zdaj le je verjeli ali ne, Vrnjajeva že v skupaj se števku prehitel za točko in pol. Tako hitro se obrne, ampak zdaj le bo nastopil na drogu tudi Ilija Koutun. Ilija Koutun, ali lahko on ogrozi sedaj Kitajca na prvem mestu? Bo Henga Zhanga, Ilija Koutun. Tudi nima ekstremno zahtevne sestave na drogu, v kvalifikacijah se mu je primerila napaka in je padel z orodja. Tokrat si želi ostati seveda in za zdaj je zanesljivo, ampak ni še prišlo do prvih spustov. Spusti so problematični, dinamični je koliko. Adio. Adio, jutri se vidimo, pridn bo, adio.